Spoštovani gospod župan, spoštovani gospod vikar, dragi svojci pokojnega Mirkota in Toneta, dragi domoljubi in demokrati, dragi pevci še posebej in še posebej za zadnjo pesem, dragi borci za Slovenijo, jaz sem zelo vesel, da sem lahko danes z vami. Nisem pa vesel razloga, zaradi katerega se dobivamo. Ker vidim tukaj kar nekaj mlajših ljudi, bi rad povedal, da smo imeli tisti, ki smo živeli nekoč v Jugoslaviji, z ustavo pravico do samoodločbe in odcepitve. In smo upali, tisti, ki smo prevzeli odgovornost za osamosvojitev, in glavno breme je vzela nase takrat vlada, ki ste ji zaupali. Mi smo upali, da se bomo razdružili miroljubno, kulturno, civilizirano. Jaz sem hodil v Beograd, da bi se s tamkajšnjimi potentati zmenil, da bi se to res zgodilo tako. Pa ni bilo mogoče. Da utegne priti do vojnega razpleta, je nakazovalo že dejstvo, ki se je zgodilo na dan izvolitve Demosove vlade, ko so nam pobrali večino orožja teritorialni obrambi, stara vlada ni več delala, nova še ni bila v sedlu. Torej prav med postavljanjem nove vlade so pobrali večino orožja in mi smo nekateri razumeli, da to pomeni vojno napoved Sloveniji. Da ne bo enostavno in vemo iz zgodovine, da je večina narodov pot do lastne državnosti, do svobode, plačala tudi s ceno krvi. In tako se je zgodilo tudi pri nas. Jaz sem izjemno vesel in tudi ponosen na to, da je imela vojna za Slovenijo sorazmerno malo žrtev. Vsaka žrtev je bila preveč, nobena ni bila potrebna, ker smo imeli pravico do samoodločbe. Tudi vojaka, ki se ju spominjamo tukaj, in hvala vam, da to počnete že vrsto let s hvaležnim spominom, sta bila nepotrebni žrtvi. Take žrtve so zato še bolj svete in v tej vojni za Slovenijo, pri kateri nekateri tudi po svetu pogrešajo več žrtev, bi lahko imela prvi dan več tisoč žrtev. Lahko bi imeli tudi več kot 10 tisoč žrtev. Veste, da smo mi tisoče vojakov zajeli in mi smo želeli priti do svobode s čim manj žrtvami. Zato smo silo pokazali tam, kjer je bilo potrebno. Drugo pa smo želeli doseči s političnimi in diplomatskimi sredstvi. Ker smo prav razumeli 16. maj leta 90, s tisto nenavadno čestitko Jugoslovanske armade, smo se naslednji dan začeli pripravljati. Takrat sta ministra Janez Janša in Igor Bavčar poverila pripravo slovenske obrambe, postavljanje slovenske vojske Tonetu Krkoviču, ki je to nalogo, to osnovno nalogo dobro oziroma odlično opravil. Če mi ne bi začeli priprav takrat, ne bi bili pripravljeni na dan preizkušnje. Jaz se spominjam, ker sem pač srečeval tiste ljudi, tudi Markoviča, predsednika zvezne vlade, ko je prišel na zadnje v Ljubljano, je rekel, prišel je ravno iz Washingtona, je rekel, nećete dobiti ni $1. Je rekel, ne bo vas nihče podprl na tem svetu. In to so sporočali tudi drugi visoki obiskovalci. Ampak mi smo imeli cilj, ki je bil potrjen že na prvih demokratičnih volitvah 8. aprila leta 90. Če Demos takrat ne bi zmagal z državotvorno idejo samostojne in demokratične Slovenije, ne bi imeli mi decembra nobenega plebiscita. Veste, da je šla druga stran na volitve z idejo
Slovenije v Jugoslaviji malce spremenjeni. Jaz sem vesel in ponosen in hvaležen vsem, ki so takrat podprli to smer, in vem, da gledam pred seboj ljudi, ki so takrat glasovali za samostojno Slovenijo. Hvala vam. Mi smo poslušali tele dni razne izjave, kako smo bili enotni, kako smo bili pogumni in razumni. Glejte, stoletja ni bilo mogoče postaviti slovenske države, takrat pa ja. In razlog je zelo enostaven, ker so prvič v zgodovini nastopili politični pogoji, da smo državo lahko speljali. Leta 1848 smo šele pisali program Zedinjene Slovenije. Ob koncu prve svetovne vojne vemo, kako je bilo. Še s to Jugoslavijo so bile težave in je kmalu postala diktatura. Kako je bilo z drugo svetovno vojno, revolucijo, v teh krajih še posebej dobro veste. Torej, živeli smo potem v drugi nedemokratični državi. No, to pot pa so imeli ljudje prvič priliko, da izberejo demokratično, svobodno, in so izbrali. Vlada pa je bila temeljni pogoj kot izvršilna oblast in je prevzela nase operativno breme osamosvajanja, je morala pa to speljati. In mene marsikdaj vprašajo, a vas je bilo kaj strah? Jaz bi rekel, jaz se nimam za zelo pogumnega človeka, ampak preprosto ni bilo prostora za strah. Mi se o strahu nismo pogovarjali. Ko smo se 28. aprila 1991 srečali pod vodstvom Jožeta Pučnika na Brdu, je vsak rekel, gremo do konca. Vsi predsedniki Demosovih strank so rekli, so se zavezali, enotno gremo do konca. Še tisti mesec smo poslušali po državnem radiju, travo bomo jedli, dober dan, žalost in tako naprej. Jaz tega nisem doživel kot enotnosti in me je malce skrbelo, kako bo, če bo zaropotalo. Ampak, vidite, ker se ne vidimo vsak dan, sem vam želel povedati malce več in bom počasi zaključil. Jaz sem vesel, da nam je ta veliki met uspel. Mi smo takrat svet postavili pred dejstvo. Takrat, veste, ko smo proglašali državo, ni bilo tujih predsednikov, ni bilo diplomatov, sami smo stali na Trgu Republike, nad nami so leteli migi jugoslovanske armade, tanki so se začeli ogrevati za napad na Slovenijo, mi pa smo slavili. In tukaj bi se rad priključil temu, kar je rekel prej gospod vikar Jereb. Glejte, ta zgodovinski dosežek, ki nima primere v naši zgodovini in pomeni največji politični cilj slovenskega naroda, smo naredili zato, da bilo pri nas drugače. Ne samo, da bi bila svoboda, da bi bilo sožitje, da bi bilo več veselja, da bi bilo več veselja do življenja. In ko smo te dni, bi rekel, močno praznovali na vseh koncih Slovenije, nisem videl še enkoli toliko zastav in toliko proslav kot letos. Torej, mi nismo delali države zato, ali pa ne prihajamo skupaj, da bi se spominjali preteklosti. Mi smo tukaj tudi zato, da bi se posvečali prihodnosti. In to, kar smo takrat naredili, je najboljše izhodišče. Osamosvojili smo se za vse, za ta rod in za bodoče rodove. Dali smo Slovencem novo priliko, novo dostojanstvo, evropsko smer in tako naprej. In najbolj grozno bi se mi zdelo, če bi v tej deželi živeli drugače, kot je zapisal Cankar. On je napisal, tod bodo živeli veseli ljudje. Pesem bo, kako že naprej, pesem bo njih in vrisk in tako naprej. Skratka, Cankar je to neverjetno lepo povedal in jaz bi si želel, da bi ga malo bolj brali, tudi ko gre za veselje, da bilo v tej naši deželi veselje do življenja, da to ne bi usihalo, ampak žali Bog se prav to dogaja.
In če bo veselje, bo tudi prihodnost. In jaz vam želim veselo prihodnost Slovenije, lepo sožitje, veliko spoštovanja in veliko sodelovanja. Naj v tem duhu Bog živi Slovenijo kar naprej.